Rekli so nore ideje, do tega bom govoril nekaj o norcih, ker je mesto kulture, ne bojo kultivirani norci. V bistvu, bodmo resno, govoril bom o izjemnih strokovnjakih na določenih področjih in ali so kakšne anatomske značilnosti, torej ali bi jaz lahko v bistvu proizvajal genije. In v bistvu živimo v eksponentnem času razvoja znanosti, to pomeni nekaj takega, recimo podoben ekvivalent znanja, ki se je prej naredil v 10 letih, se zdaj razvija v 1 letu. To je blazen porast. In če gledamo to sam recimo na primeru računalništva, tam leta, ko je prišel Castro gore, je bil boom IBM 1401, polna soba, neki ton, zmogljivost neki 1000 operacij na sekundo, danes bi stal to okoli 1 milijon evrov. In če gledamo zdaj današnji čas, imate v bistvu en navaden telefon, ki je v bistvu 1 milijonkrat več operacij in je nekaj 100 evrov. Torej blazen, gre v bistvu računalništvo naprej. Po drugi strani imate pa tudi izjemen razvoj eksperimentalnih metod, tako da zdaj lahko opazujemo recimo prehode v atomih, v eksperimentih lahko opazujemo aktivacijo posameznega nevrona, torej strašno gre to naprej. In torej živimo v obdobju, ko imate strašno natančne meritve, o izjemno razvoju računalništva in imaš ogromno podatko, te podatke obravnavaš in se izkaže, da se izrcaljajo neke zakonitosti. Neke zakonitosti se začnejo ponavljati, ki so pa fenomenološke. Kaj to pomeni? V bistvu fenomenološke, torej, da v bistvu vidimo neke zakonitosti in ne vemo še pa čistih tistih globih razlogov. Recimo, to je nekako normalno v razvoju znanosti, naprimer, začela se je, tako se je razvila ta prva termodinamika, recimo termodinamika, če vete, tlak krat volumen je konstante pri določenih pogojih ali pa družboslovju, pamet krat videz je konstanta in se serijo te fenomenološke spoznanja tudi na druga področja. In nekaj bi povedal pač z tega fenomenološkega vidika o izjemnih ekspertih in sicer kakšna je vloga genov, kakšna je vloga okolja, pa kaj bi lahko naredili s tem. V bistvu, če hočemo v genijih, se kaj v izjemnih ljudeh pogovarjate, je logično, da bomo pogledali v glavo, ne v nogo. In če gledate, možgane so strašno komplicirani, v bistvu ne razumemo tisto osnovno delovanje, kako deluje, ampak lahko jih pa merimo. Imate cel kup različnih meritev, ki vam kaže aktivnost možganov. In recimo ena taka stvar, ki se meri, recimo je magnetno polje, ko imate, recimo v glavi imate možganske, imate nevrone in ko vi mislite, po teh nevronih teče električni tok in to električni tok se obda z magnetnem polju in to magnetno polje je v bistvu milijardkrat šibkejšo od magnetnega polja zemljskega, ampak je dosti natančno ga lahko izmerimo. Torej, vse dobro vidi. In torej, če gledam možgane, se izkaže, da so neki značilni vzorci in teh značilnih vzorcev jaz lahko sklepam, v bistvu koreliram s tem, kaj se dogaja, kaj premišljujem. In recimo, zato, če so hoteli vprašati izjemne ljudi, so izbrali kot eksperimentalni poligon morske prašičke šahiste, sicer z različnih naslednjih razlogov. V bistvu šahisti so dobro reagirani, imajo rejting, tako naprej se v bistvu imajo medsebojna srečanja in zdaj, če ima en, recimo, za 200 večji
rating kot drug, pomeni, da bo od 75% medsebojnih tekmovanj, da bo zmagal. Torej, imam rangirane in poleg tega v bistvu lahko meriš možgansko aktivnost pri šahistih, bolj primerno kot pri nogometaših. Ne. Torej, jaz lahko to merim. In so pač gledali, kakšna je aktivnost, recimo, ko šahist rešuje problem, kaj se dogaja. Ne. In so videli, če jaz gledam, tu imate diagram odvisnosti od ratinga in so gledali tiste značilne vzorce v možganih in so spoznali, če je boljši šahist, da vedno bolj brska po arhivu. Torej, boljši kot je, bolj brska po arhivu svojega znanja. Po drugi strani pa boljši kot je šahist, manj je v bistvu aktiven tist del možganov, ki je povezan z ustvarjalnostjo. Ne? Torej, če sem jaz izjemen ekspert na enem področju, pomeni, da imam jaz ogromno skladišče podatkov, ki jih zelo učinkovito vlečem iz spomina. Ne? To je dominantno vlečenje podatkov. To je značilnost strokovnjaka na podločenem področju. In to je že kazalo, torej, če imam jaz tak izjemni arhiv, to pravi, da moram imeti izjemen spomin, torej, da se moram roditi tako. In so naredili tak poskus, so dali šahovnico in so naključno postavili figure noter in potem je mogel pač šahist reproducirati, kakšne bo postavitev. Potem so pa naredili še drug poskus in sicer v drugem poskusu so pa dali realno postavitev neko na šahovnico in je spet mogel čez čas šahisto reproducirati. Ne? In so gledali, kako je ta reprodukcija odvisna od rejtinga. Ne? In kaj se izkaže, če ti gledaš na ključno porazdelitev, je to šibko odvisno od rejtinga. Kaj to pomeni? Ne? Da so slabši in boljši šahisti imajo podobne sposobnosti spominske. Ne? Ampak če pa gledaš v bistvu s temi, ki so realne postavite, če pa gledaš realno postavitev, je pa reprodukcija bistveno narašča z rejtingom. Kaj to pomeni? Ne? Da imajo dobri šahisti v glavih vzorce, torej imajo algoritme. Tako recimo, če rečeš ringa, ringa, raja, veš takoj za celo pes. Ne? Recimo Capablanco, ko so vprašali, koliko potes on vidi naprej. Je rekel, eno, ne? Ampak tista je ta prava. ne? Takoj vidi vzorc. In pa se je spet izkazalo, če jaz hočem biti genija, ne, to pomeni, da moram pač se roditi tak, da bom prepoznal vzorce. Ne, torej, da imam takoj, izkaže se, da šahisti takoj prepoznajo pravi vzorce, sem pogleda, ne, ampak izkaže se, da imamo to vsi. Ne, vsi imamo tako izjemno sposobnost in sicer izjemno hitro prepoznamo obraze. Ne. V 0,1 sekunde, v bistvu vi, ko pogledate človeka, prepoznate, a je vaš znanec, ne, udoločite spol, spol, starost, razpoloženje, to po delčku sekunde. To imamo vsi in so šli znanstveniki to raziskovati naprej in so videli v bistvu, da imamo neke specializirane nevrone, ki so izjemno občutljivi in ki so specializirani za to. To je eno FFAP področje, tako majhno tamle se svetijo, ne. Rumeno, ne? In to se nekako ustavi rast tega pri 14 letih. Torej, če mi v bistvu prepoznavamo obraze, se izkaže, da je ta del možganov izrazito aktiviran. Ne? In na to so opazili, ne? Da so te izjemni šahisti, v bistvu, ko prepoznavajo partije, da je v bistvu ta del možganov aktiviran. Ne? Torej, kaj to pomeni? To pomeni, če sem jaz izjemen strokovnjak na nekem področju, pomeni, da sem mogel trdo delati ne, in sem preko nekega trdnega dela je domnevaj, da sem se naučil uporabljati ta del možganov, ki je v bistvu nekako evolucijsko bil namenjen temu, da bi jaz prepoznaval obraze. Ne. Torej, če jaz hočem biti izjemen strokovnjak, ne, torej pomeni, da moram jaz v bistvu nekako trdo delati, pravilno in lahko zelo hitro prepoznamo vzorce, ki so potrebni pač za strokovno na svojem področju in sicer se naučim uporabljati ta mehanizem, ki ga imamo vsi za prepoznavanje obrazov. Ampak, da se pa to
da jaz se to naučim, je pa treba trdo in pravilno delo. Ne? In da se vidi, da je zelo ključna motivacija, pa kaže naslednja raziskava. In sicer je zanimalo ljudi, v bistvu, kako, recimo, eno, recimo, kakšen je uspeh prehodov nogometašev iz mladinske v prvo nogometno ligo. Ne? Torej, tis, ko se prebija v prvo nogometno ligo, tis bi rekli, da je pač velik strokovnjak na svojem področju. Ne? In logično so videli pač, da je ključen faktor je, koliko časa ti treniraš v mladinski ligi. Ampak na kak način je pa presenetljivo, kakšne rezultate. In sicer so gledali relativni delež prehoda in so razdelili to področje treniranja na štiri dele. Ne? Torej, z enko označimo tiste nogometaše, ki so bili aktivni v mladinski ligi samo v zadnji četrtini mladinskega obdobja. Ne? Štiri pa označimo tiste nogometaše, ki so bili v celotnem obdobju aktivni v mladinskem obdobju. Ne? In če gledamo prehodnost, je presenetljiva. Ne? To imamo v Nemčiji, Japonski, Braziliji, Avstraliji in so videli naslednjo stvar. Ne? Recimo zeleno imate označen, torej tis prehod v prvo ligo tistih nogometašov, ki so bili v celotnem področju, časovnem področju aktivno v mladinski ligi. Z rdečo imate pa označen tisti, ki so v zadnjem četrtini obdobja. Kaj vidimo, a ne, da tisti, ki so bili manj časa, ne, ko so šele v zadnjo četrtino prišli trenirati, a ne, tisti so bolj uspešni pri prehodu v prvo ligo. Sicer, kaj je razlog? Razlog je v bistvu to, a ne, da v tem obdobju, ne, ko se vi v mladinskem obdobju, ne, se v bistvu fizično zelo spreminjamo. Ne. In torej, če sem jaz prišel starejši igrat, nogomet sem bil fizično bolj razvit od teh malih mulcov, ne, in zato, ker sem bil pač fizično tok boljši, a ne, je nekako je lahko to prevlada talent mlajšega, a ne, in ker sem bil boljši, sem bil motiviran za delo in sem trdo delal, ne. Torej, če sem pa jaz bil mlajši, če sem prišel pa kot mlad, a ne, mladi nogometaš, so bili pa vedno neki boljši, v bistvu starejši v primerjavi z nami in zato v bistvu nisem imel tako motivacijo za delo in se nekako ni razvil. Torej, če nekako povzamemo recept za genija, ne? Torej, če jaz hočem postati genij, moram trdo delati. Ne? Moram si narediti arhiv znanja z enega z tistega področja, kjer hočem biti ekspert. Ne? To velja neko grobo pravilo 10 let trdega dela. Ne? Zdaj, pač ključni učitelj, ne? Ključni učitelj, zato, ker me more voditi po pari poti, zato, ker jaz moram algoritme spravljati. Ne? Jaz moram algoritme spravljati, torej, da jaz v desetinki sekundi v bistvu prepoznam, katero pot moram užgati. Ne? Pa seveda, dobro je, da začnemo dovolj zgodaj, zato, ker tam se še možgani razvijajo, pa seveda, pa še druge stvari. Ja, najlepša hvala.